Dobar dan. Naj uvodoma podarim tri zgodovinske dogodke, ki smo jih tokrat obeležili v parlamentu. Prvi, prijetnejši, je 22. obletnica prvih svobodnih volitev na Poljskem. Na isti dan, 4. junija 1989, pa se je zgodil tudi drugi, tragičen, to je poboj demonstrantov na trgu Nebeškega miru v Pekingu. Tretja obeležena obletnica pa je bila 70. obletnica množičnih deportacij ljudi iz Estonije, Latvije in Litve, ki so se zgodile takoj po sovjetski okupaciji. To je tudi primerna priložnost, da se spomnimo slovenskih izgnancev. Ravno v torek, 7. junija, obeležujemo v Sloveniji dan slovenskih izgnancev. Na ta dan, leta 1941, je nemški okupator iz Slovenske Bistrice odpeljal večje število slovenskih izgnancev. Do konca vojne je to usodo doletelo še 63 tisoč Slovencev in večina od njih ni nikoli prejela odškodnine za svoje trpljenje. Zgodina lahko piše bolj ali manj prijetne zgodbe, zato sem še posebej vesel, da smo pred 20 leti v Sloveniji začeli pisati prijetno zgodbo in da bomo kmalo praznovali 20. obletnico naše samostojnosti. Hkrati pa mi je žal, da je očitno zmanjkalo črnila v tem pisalo, da se v javnosti še premalo piše o tem in tudi sicer premalo obeležuje to obletnico. Precej zanimivih tem je bilo na programu Evropskega parlamenta v tem tednu. Začenjam s poročilom o novem večletnem finančnem okviru za konkurenčno, trajnostno in vključujočo Evropo. Dnes se zazemamo za bolj obsežen proračun, da bi lahko Evropska unija izvajala ustavne naloge na področju raziskav in razvoja, inovacij, energetike in prometa. Izdatke za kohezijo in kmetijstvo pa je treba vsaj ohraniti na isti ravni. Poslanci se je poročilo zazemamo še za temeljito reformo sistema financiranja Evropske unije. To, kar to poročilo zelo jasno poudarja, je zahteva po lastnih EU sredstvih, ki bi nadomestila sedanji sistem prispevkov, ki temelji na bruto nacionalnem dohodku članic. Predvsem pa mora novi sistem financiranja odpraviti razne sedanje izjeme, na primer, in popuste, kot je na primer britanski rabat. V preteklem tednu smo to poročilo potrdili na posebnem parlamentarnem odboru, ki ga nakratko imenujemo SURE. Vesel sem, da sem imel privilegij biti njegov član. Na plenarnem zasedanju na poročilu ni bilo bistvenih pripomb. To je dobro, saj gre za zgodovinski dokument, ki bo spremenil filozofijo skupnostnega bivanja v Evropski uniji. Omenil sem kmetijstvo in zahtevo parlamenta, da se v prihodnji finančni perspektivi sredstva za to panogo ne zmanjšajo. Nedavni izbruh bakterije EHEC je potrdil, kako pomembna je stabilna oskrba s kakovostno in predvsem zdravo hrano. O tem, kako ukrepati na EU ravni, smo se poslanci soočili s komisijo. Ni pa manjkalo sočnih razprav, zlasti španskih poslancev, ki so si privoščili nemško kmetijsko ministrico. Vemo zakaj. Minulo nedeljo smo obeležili Svetovni dan okolja in kot zanalašč smo v tem tednu v parlamentu sprejeli pomembne direktive o Eurovinjeti 2. Tako bodo morali v prihodnje tovornjaki plačati za onesneževanje zraka in za hrup, ki ga povzročajo. Predvidoma bi naj dodatne pristojbine znašali največ 4 cente na prevoženi kilometer. Novejši tovornjaki, ki izpolnjujejo najstrožje okoljske standarde, bodo oproščeni plačila. V parlamentu verjamemo, da bo taksa ustrezna spodbuda za cestne prevoznike, da posodobijo svoj vozni park. Zbrana sredstva bodo morale članice nameniti predvsem za investicije v transportno infrastrukturo, tako cestno kot tudi železniško in ladijsko, ki je prijaznejša do okolja. Izredno zanimivo je bilo tudi glasovanje o tem, ali sta Bolgarija in Romunija pripravljeni za vključitev v Schengen. V zadnjem času je bilo namreč precej govora o uvajanju dodatnega nadzora v šengenskem območju. Poslanci menimo, da obe državi izpolnjujeta osnovne standarde na tem področju, kljub temu pa smo opozorili, da bo treba v prihodnje še bolj spremljati razmere zlasti na kopenski meji Bolgarije s Turčijo. O prestopanju meja je tekla beseda tudi v razpravi s komisarjem Filejem. Evropska unija in Rusija sta se namreč govorili, da bo se poenostavili vizumska pravila in spostavili manj strogi vizumski režim. Vizumski režim pa je le ena od točk dnevnega reda na srečanju na vrhu med Rusijo in pa Evropsko unijo. Teme ruske priprave za vstop v Svetovno trgovinsko organizacijo in o pogajanjih za nov sporazum o strateškem partnerstvu med Evropsko unijo in Rusijo. Tokratni prispevek zaključujem z bonitetnimi agencijami in našo sosedo Madžarsko, ki v tem mesecu zaključuje svoje predsedovanje.
Pri bonitetnih agencijah se poslanci sicer zavzemamo za krepitev konkurence, vendar bi želeli, da bi bili trgi manj odvisni od bonitetnih ocen. Ob finančni krizi in težavah v evroobmočju se je pokazalo, kako velik vpliv imajo bonitetne ocene na pogoje kreditiranja, tako privatnega, kot tudi javnega sektorja. V Madžarske se zadnje čase ni govorilo le zaradi njenega predsedovanja, ampak tudi zaradi medijskega zakona in spremembe madžarske ustave. Razprava je bila žgoča, za in proti. Komisarka Redingova je nekoliko umirila strasti z mislijo, da Evropska unija nima pristojnosti posredovati v tej fazi sprejetja ustave, ampak šele takrat, ko bo začela učinkovati v praksi. V plenarni dvorani je izbruhnil požar. Vsi poslanci smo morali zapustiti dvorano, priznati moram, da nismo bili preveč hitri, še sreča, da je bila le vaja. No, to je za danes vse. Hvala za pozornost in lep pozdrav iz Francije.